Naslednja nedelja je tiha nedelja, prisluhnimo zgodbi. Jezus pa je krenil proti Oljski gori. Zgodaj zjutraj se je spet napotil v tempelj. Vse ljudstvo je prihajalo k njemu, on pa je sedel in jih učil. Pismuki in farizeji so tedaj pripeljali ženo, ki so jo zalotili pri prečuštovanju. Ustavili so jo v sredo in jo rekli: Učitelj, tole ženo smo zasačili v prečuštovanju. Mojzes nam je postavil kazal take kamnati. Kaj pa ti praviš? To so govorili, ker so ga preizkušali, da bi ga mogli tožiti. Jezus se je sklonil in s prstom pisal po tleh. Ko pa so ga kar naprej spraševali, se je vzravnal in jim rekel: Kdor izmed vas je brez greha, naj prvi vrže kamen vanjo. Nato se je spet sklonil in pisal po tleh. Ko so to slišali, so drug za drugim odhajali od najstarejših dalje. In ostal je sam in žena v sredi. Jezus se je vzravnal in je rekel: Kje so žena? Te ni nihče obsodil. Rekla je: Nihče, Gospod. In Jezus je dejal: Tudi jaz te ne obsojam. Pojdi in odslej ne greši več. Jezus nam o tem odlomku govori dve stvari. Prva, Jezus ne želi, da obsojamo druge, ker je edino Bog pravičen sodnik. Druga, Bog noče, da grešimo, ker nas grehi bremenijo, ranijo in ločujejo od Boga. Naloga za ta teden. Vsak večer moli molitev, kesanja in opraviči se, če si koga prizadel.